do tega naziva nekako sem bil nominiran oziroma izvoljen ali prišel do njega, bi rekel, po uspešnem delovanju, aktivnem, ne, v teh mednarodnih združenjih, predvsem tukaj za ta kongres, za katerega sem dobil ta naziv. Gre za združenje Multimaterial Micromanufacturing, to je evropsko združenje, in bi rekel, glede na delovanje tam, sem nekako tudi uspel ta kongres pripeljati v Slovenijo leta 2018. Kongres je lepo uspel in tudi, bi rekel, ta naziv, ne, kongresni ambasador Slovenije, potem mi pomeni neko domače priznanje, ne, priznanje za svoje delovanje tukaj v Sloveniji. S tem kot organizator takega dogodka si v kontaktu z veliko ljudmi, dosti bolj intenzivnem kontaktu, kot recimo, če greš kot gost na en tak dogodek, ne. Tukaj že v fazi organiziranja, potem komunikacije z slavnostnimi govorniki, komunikacije z vabljenimi predavatelji iz znanstvenega področja. Bi rekel, bolj se povežeš z njimi, ne, in bolj eno tako aktivno vlogo igraš na enem srečanju in zagotovo je to dosti boljša priložnost za mreženje, kot pa recimo, ko greš samo kot gost tja. Vsako tako srečanje ni samo neko ozka znanstvena razprava, ampak gre tudi širše in seveda je treba te multiplikativne učinke poudarjati in jih gojiti.